Udobno se namestite. Lahko sedite ali ležite. Če sedite, naj bo vaš hrbet raven, a sproščen. Če vam odgovarja, zaprite oči ali pa pogled usmerite v neko točko v prostoru. S pozornostjo se osredotočite navznoter. Zamite si nekaj trenutkov in samo opazujte, kaj zaznate, opazite, slišite v svojem telesu. Dajte si priložnost, da vas prevzame mir. S to meditacijo bomo krepili samo sprejemanje in ljubezen do sebe. Samo sprejemanje in ljubezen do sebe pomenita, da se do sebe obnašamo na enak način kot do nekoga, ki ga imamo radi in nam je globoko mar zanj ali zanjo. Ko se imamo radi in se sprejemamo, si dovolimo biti samo človek. In to pomeni delati tudi napake, doživeti tudi neuspehe, ter se učiti in rasti. Sprejemamo svoje slabosti, šibkosti, namesto, da bi se zaradi njih počutili manj vredne, nesposobne. Podobno sprejemamo svoje prednosti, vendar se zaradi njih ne počutimo več vredne ali vzvišene. Samo sprejemanje pomeni, da si dovolimo biti takšni, kot smo. Osredotočite se sedaj na svoje dihanje. Nekajkrat počasi in globoko vdihnite in izdihnite. Z izdihom izdihnite tudi napetosti, morebitne skrbi, vse, kar lahko v tem trenutku izpustite. In še enkrat, počasi in globoko vdihnite in počasi izdihnite. Čutite, kako celo telo diha. Čutite, kako je pri vdihu zrak hladnejši, kako se prsni koš razširi in kako je pri izdihu zrak toplejši. Nekaj trenutkov samo opazujte svoje dihanje in dopustite, da se vrne k svojemu naravnemu ritmu. Dihanje teče samo od sebe. Samo opazujte ga še nekaj trenutkov. Če boste med meditacijo opazili, da so vašo pozornost pritegnile vaše misli ali druge stvari, ki jih zaznate v ali okoli sebe, se s pozornostjo samo prijazno ponovno usmerite na svoje dihanje. Samo sprejemanje torej pomeni sprejemanje sebe takšne oziroma takšnega, kot sem v tem trenutku. In to ni vedno enostavno. Da bi krepili sprejemanje sebe in ljubezen do sebe, vas sedaj povabim na kratko fantazijsko potovanje v preteklost. Predstavljajte si trenutek, ko ste se rodili. V trenutku, ko ste kot novorojenček prišli na ta planet, niste vedeli,
niste imeli pojma o tem, kaj je prav in kaj narobe. Ste samo bili. Gledali ste na ta svet s čisto novimi očmi. Poskusite si čim bolj živo predstavljati sebe, ko ste bili malo bitje, ki se je ravno rodilo. Ali lahko začutite, da ste bili vredni ljubezni? Da ste bili dovolj že samo s tem, da ste bili? Vedno ste bili dovolj in vredni ljubezni. Ljubezen ni nekaj, kar si morate zaslužiti. To je vaša rojstna pravica. Za trenutek si dovolite občutiti naklonjenost do tega malega bitja, ki je mali čuter življenja in vredno ljubezni. Samo opazujte, kaj zaznate v tem trenutku v svojem telesu in sprejmite to svojo izkušnjo brez vrednotenja. Zdaj vas pa povabim, da se osredotočite nase tukaj in sedaj. Ste odrasli. V sebi pa se še vedno lahko povežete z majhnim otrokom. Otrokom, ki ste nekoč bili. Predstavljajte si tega fantka ali deklico, ki stoji pred vami in vas gleda. Koliko let ima? Morda 5 ali okoli 7? Morda 10 ali morda več? V misli ga oziroma jo lahko pozdravite. Lahko se nasmehnete. Lahko se usedete k njemu ali k njej. Otrok potrebuje ljubezen, naklonjenost, sprejemanje, sočutje. Zdaj imate priložnost, da temu otroku rečete nekaj prijaznega, ljubečega, sočutnega. Kaj bi rekli? Kaj bi naredili? Vedno ste bili vredni ljubezni, od prvega dne, ko ste se rodili. Vzemite si nekaj trenutkov in otroku v sebi namenite prijazne, ljubeče, sočutne besede. Če želite, si lahko namenite ob tem tudi nežen objem ali pa položite eno roko na predel trebuha, in drugo roko na prsni koš ali predel srca. Vsi ljudje smo čuder življenja in vredni ljubezni od rojstva do smrti. Ko smo otroci, ko smo odrasli, mladi ali stari, zdravi ali bolni, naše vrednosti ni mogoče izmeriti. Vedno smo vredni in imamo potencial, da rastemo, se učimo iz svojih napak, se spreminjamo.
Ne moremo vedno vplivati na to, ali nas drugi ljudje cenijo ali sprejemajo. Lahko pa se naučimo sprejemati sebe in se imeti radi. To je trenutek, v katerem se lahko odločite, da boste načrpno bolj sprejemali sebe in bili ljubeči do sebe. In za začetek si dovolite biti takšni, kot ste v tem trenutku. Dovolite si, da se vidite in sprejmete takšne, kot ste, in ne takšne, kot verjamete, da bi morali biti. Kako se počutite v tem trenutku? Karkoli čutite, naj bo to prijetno ali neprijetno, sprejmite to kot del vaše izkušnje. V redu ste takšni, kot ste, ne glede na to, kaj mislite ali čutite. Samo opazite, kaj zaznate v svojem telesu. Morda kje v telesu zaznate napetost. Morda se počutite sproščeno. Morda ne čutite ničesar. Vse je v redu. Ko si rečete, karkoli čutim, je v redu. Povabim vas, da si namenite naslednje misli. Lahko jih tiho v sebi ponovite za menoj. Rada se imam in sprejemam se takšno, kot sem. Rad se imam in sprejemam se takšnega, kot sem. Cenim in spoštujem se. Sprejemam svoje nepopolnosti. Do sebe in seboj ravnam tako, kot ravnam v odnosu s tistimi, z katerimi je zelo mar. Čutim in globoko vem, da sem vredna ljubezni. Čutim in globoko vem, da sem vredna ljubezni. Zaslužim se biti ljubljena. Tako, kot sem bila ljubljena, ko sem se rodila. Zaslužim si biti ljubljen, tako kot sem bil ljubljen, ko sem se rodil. Bolj kot se imam rada, bolj sem lahko ljubljena. Bolj kot se imam rad, bolj sem lahko ljubljen. Rada se imam in sprejemam se takšno, kot sem. Rad se imam in sprejemam se takšnega, kot sem. Usmerite sedaj ponovno za nekaj trenutkov svojo pozornost nazaj na dihanje in ga samo opazujte. Ko boste pripravljeni, odprite oči, nežno premaknite roke, noge. Zapomnite si, da ste vredne ljubezni.
Budite prijazni in sprejemajoči do sebe. Imejte se radi, izražajte si naklonjenost in sočutje.